Dobro večer vsem, hvala, da ste prišli. Seveda še posebno pozdrav velja Tadeju, ki je z RTV odfrčal precej prej kot, kot drugi. Ampak na nek način je to bila sreča ne toliko za RTV, kot, kot seveda za slovensko literaturo. Zdaj, to naj bi bil literarni večer. Zdaj ne vem, jaz si predstavljam literarni večer kot nek silno dolgočasen pogovor dveh ljudi, ki meljeta nekaj, česar, česar drugih ljudi v bistvu prav nič ne zanima in na koncu vsi uspešno zaspijo, vključno z, z govorcema vred. Zdaj, na to naj bi bilo vendarle drugače. Najprej me mogoče zanima vprašanje za vas. No? Koliko vas je že prebralo Komo? Večina. Ampak zdaj, kdo je pa ni še? Aha, se pravi, moramo paziti, ne, da ne bi s kakšnim, to je taka lepa nova beseda, kvarnikom vam, vam pokvarili užitka in vam še izdali, kdo je morilec in kako se vse skupaj razpletlo. Samo toliko, da vemo. Skratka, tada je najlepša hvala. Najprej vprašanje, kako si povezan z Novim mestom? Zdaj, kako si z Gogo povezan, vemo. Kaj pa z Novim mestom, glavnim trgom? Mislim, zdaj, ko smo sami domači, ti lahko iskreno odgovorim. Ne? Jaz sem, ker sem šel z Maribora po nekaj pač in se prodal, kot tam večina ljudi to dojema, tako kot sem šel v Ljubljano in nehal zavijati po Štajersko, da sem se pač prodal in sem zgubil eno mesto. Ne. Z Novim mestom sem to drugo mesto dobil na nek način. Ne. In zdaj enkrat, ko sem bil tu na en teden, ko sem končeval eno knjigo, eno kriminalko in takrat sem gotovo, da je to celo urbano mesto, ne? Da ima ulice, tako, pač izgleda kot mesto, no? Tako da dobil sem eno mesto, ki sem ga na nek način zgubil. No? Zelo lepo si tvoj, mislim, opozarjam te, da Novo mesto je eno izmed najbolj urbanih središč v Sloveniji, ne? Kar je zelo redko, ker Slovenija ima zelo malo urbanih središč in sploh središče Novega mesta je v bistvu eden izmed najbolj urbanih prostorov že tradicionalno. Ne? In tako da, mislim, Novo mesto je res mesto. Ne? Ne? Ljubljana je z Novim mestom v primerjavi včasih prav ena velika vas. Ampak pustimo zdaj to. Skratka, tukaj se počutiš kot doma. Zdaj, pogovarjali bi se seveda o tvoji Komi, mislim, tvojem romanu Koma. Zdaj, kar nekaj časa je že med ljudmi, kar nekaj odzivov si že bil deležen. Kako v bistvu gledaš zdaj na Komo, tudi z vidika te zgodovinske distance? Ma ne vem, jaz sem takrat, ko sem se odločil za to, da vsebino te knjige, sem na nek način čutil, mislim, sploh v drugem nisem razmišljal. Ne? In, to sem pač moral dati sebe na nek način. Ne? Tudi zdelo se mi zelo originalno. Ne? In zdaj, prav veliko odzivov ni bilo, no? Tako, jaz pisnih. No? Mislim, da sem, mislim, tudi kakšne ustne ali... Pa veš kaj, jaz se na nek način se niti ne družim prav s pisatelje. Ne. Z bravci že to... No, vse bravke in bravci me ja, ljudje me ustavljajo, pa pač prosijo, če lahko tisti podpis dam knjigo in to zelo rad počnem. Drugač pa... Ma v knjigah pravzaprav tiste, ki so že napisane, se pravzaprav ne rad pogovarjam. Ne. Nekak mi... Ne gre najbolj od ust. No, pa glej, bomo vendarle poskušali, ne? Ja. Ker smo pač za to prišli. Dejmo, ja. Ja, prišli sem. Ne? Mislim, Koma je z vidika pač tvojega opusa, ko gre za kriminalke, vendarle nekaj posebnega, ker je na nek način tudi roman v romanu, oziroma zgodba v zgodbi, ker seveda ena izmed pisateljic, ki nastopa v Komi, je tudi Tina Lanc in to se mi zdi v bistvu en zelo, zelo zanimiv pristop, ne? Ker v bistvu ta razbirsa bere njene zapise, ker, kar se mi zdi zanimivo zdaj, ker pa če vse feministično pri nas zunanja politika, politika nasploh, vse, ne, bil si v bistvu deležen kritik, ne, da v bistvu
imaš sorazmerno neizdelane oziroma samo neke podporne ženske like. Do kome. Tukaj pa zdaj v bistvu pa Tina Lance prevzela tudi vlogo pisateljice. Je to v bistvu tvoj odgovor na mogoče to vrstne kritike na tvoje prve kriminalne romane? Gle, kar se tiče te knjige, v knjigi jaz te napake, da bi to naredil, ne bom več ponavljal. Ne. Preprosto zato, ker je dva meseca, vsa goga je usklajevala dve knjigi v knjigi. Ne. Eno, a ustreza, a se ujema s prvo. Ne. To je strašno težko. Ne. Ampak se zato so tukaj, ja. Mislim, malce pa morajo imeti skrbi. Kar se tiče teh mojih ženskih likov, pa ne, o tem nisem razmišljal. Sem pa razmišljal o tem, da bi, in to mi tudi urednica svetovala, pa pol nisem naredil, da bi tej Tini poslabšal slog. Ne. Ker vendarle ni pisateljica in njena ta knjiga v knjige. Prva knjiga, ki jo je napisala in bi moral potem takem slabši pisati. Ne. Ampak tega... Ampak mogoče je pa talent. Ja, recimo, ja. Jaz, to, da bi slabšal svoj tekst, to se mi preprosto ni dalo. Tako da je Tinina knjiga ravno tako dobra, kot drug del, moj del, oziroma Sarasov del. Daj premisli, ker je, pač mislim, premisli, če se ne bi tega lotil na podoben način, ali da bi recimo morda kdaj tudi Tina Lanc še več napisala, ker mislim, nek talent se je videl skozi to, kar je pisala. Tako da pri Gogi to pogledno zagotovo niso imeli prav. Ampak zdaj, kar je seveda zanimivo, rekel si, moral si to napisati zato, ker je pač to bilo seveda nekaj posebnega. Zdaj človek bi rekel, ja, veliko pač v svojih kriminalnih romanih izhajaš iz tega, kar si tudi sam doživel, recimo kot alpinist, ker tudi Taras Birsa je. Alpinist, to je seveda res ekstremna zadeva, da pač tako doživetje opišeš, ampak s tem si seveda postavil tudi neke nove standarde. Zdaj bodo bravke in bravci morda pričakovali, da bodo v bistvu doživetja Tarasa Birse in drugih čedalje bolj ekstremna. Mislim, v kakšne nevarnosti se boš vse še podajal za to, da boš lahko napisal nekaj, kar bo v bistvu še bolj razumelo bravke in bravce. Če bi šel v tej smeri naprej, bi kvečemu spiritualistično knjigo lahko napisal. Ne? Tako da to vrstnih izkušenj, mislim, upam, da ne bom več ponavljal. Ne? Mislim, jaz, ker sem imel mečken slab vesti, da je skozi tega Tarasa vedno več mene, ne? A veš, na nek način vedno več. Ne? Sej v bistvu ni več kot v prvi knjigi, ampak zdi se, da vedno več in sem imel mečkem slabe vesti za te kome, ne, da preveč osebno zgodbo človeku podajam. In sem potem nekako razmišljal in se pomiril, da pisatelji pač pišemo o tistem, kar se nam zdi zanimivo. Ne. In če se zbudiš v neki bolnišnici, ne veš, kako si prišel tja, niti ne veš, da si bolnišnice, ker razmišljajo drugače kot ljudje, ki pač niso dali to skozi in pride nek zdravnik mimo in se tebi zdi, da je to lastnih gostilne, v katero hodiš na kavo, potem se mi to na nek način zdi vredno ubeseditve. Ne? Ne vsekakor se, jaz mislim, da ljudje od tega, mislim, od uspešnih pisateljic in pisateljev to tudi pričakujejo. Ne? In seveda, jaz bi rekel, to iskanje realnega človeka v teh likih je tudi v bistvu nek svoj vrsten celo literarni užitek. Mislim, tako da pač kar se tega tiče, verjetno moraš s tem živeti, ampak če umestiš zdaj komo, ne, v ta svoj dosedani opus kriminalnih romanov, kaj pa samo ocenjuješ, da je v bistvu, razen seveda te zelo zanimive izhodiščne zgodbe, pa to, na kar si najbolj ponosen v komi v primerjavi z drugimi? Tudi je že peta po vrsti v bistvu, ne. Ko sem se lotil, recimo sem imel v mislih tri, recimo, ne, kar sem domneval, da bo moral napisati vsaj tri, da bo sploh opazil, da pišem kriminalke v tej državi. Pa do takrat se je napisal že kar nekaj knjig, ampak nisem imel pa opusa, ne, nisem imel neke serije. In to mi je bil tak svoj vrstni izziv napisati, recimo tri se mi je zdelo že neskončna številka. Ne, in ta je zdaj peta in In največji dosežek, ko me je na nek način, da nisem zgubil veselja s kriminalkami, šele zdaj sem ga v bistvu na nek način dobil. Ne. In tole, ko zdaj delam šesto, delam
res velikim veseljem do tega žanra. No, nekaj nam povej o tej šesti knjigi. To lahko povem dobosne idejo, ker je bil moj kolega, ta Blaž Stres, ki je bil z mano, ja. Sreči je tudi gorski vodnik, prostočasno, sicer je doktor mikrobiologije na Kemijskem inštitutu zaposlen, ampak on je bil na Triglavu takrat, ki je bila letos ta huda nesreča s temi nevihtami in strelami in to. Ne. In takrat sem dobil eno idejo, da pač na grebeno med malim in velikim Triglavom najdejo truplo, za katerega najprej domnevajo, da pač žrtev strele, ne, kasneje pa ugotovijo, da je nekdo ustrelil. Ne. To je osnovni zaplet. Ne. Hmm. In Taras je takrat slučajno tam, ker je pač pelal brajca, s katerim je zadnje čase hodil okrog po raznih ribčkih. Enega od teh sta bila tudi na Kumu, tam nad Trbovljami, in tam se vidi veselo Triglav, ne, in je brajc izrazo želil, da bi nekot stal na Triglavo in ga pač Taras pelal in je pač tako kot jezero prišlo zraven. Apropo Kum, ne, zasavski Triglav, ki je v bistvu domači hrib Primoža Rogliča. Zdaj, v kolesarstvu bomo še nekaj govorili kasneje. Mislim, zelo zanimivo, ravno v zvezi s tem vprašanje, ne, zdaj peta knjiga, pa zdaj piše šesto, ne, zdaj si ustvaril že neke vrste pravo vesolje, pravi univerzum, pač neke like, ki so delno podobni tebi, ne, ki imajo neka svoja življenja. Kako pa v bistvu zdaj, ko pišeš, kako si pomagaš, oziroma kako sploh deluješ, da v bistvu vse to, kar zdaj v šesti knjigi pišeš, je nekako tudi skladno s tem, kar je bilo v prvih petih? Jaz imam na računalniku, zdaj sem zamenil računalnik, pa imam na zunanjem disku shranjene vsebine prvih petih knjig in potem, ko pišem recimo zdaj pišem tega o Ahlinu nekaj, ne, in lih dan sem moral pogledati za njegovo ime, ker sam vem. In vsakič, ko pišemo o teh Tarasovih sodelavkah, sodelavcih in omenjam, kakšne barve las imajo, moram pogledati pač v te spiske z prejšnjih knjig. Ne. Mm. Tako da, kar pomeni, da v bistvu če dalje težje pišeš ali ne? Kar se tega tiče, je moj mečken težav. Da, mislim, v osnovi imam te dogajanja prejšnjih knjig, pa predvsem karaktere teh oseb, tako da kar se tega tiče, ni težav. So pa določene faktografske, ne, imena, starost in tako naprej. Ne. Ja, kar je zelo zanimivo, zdaj, ker je pač to literarni večer, me seveda tudi zanima, kako pa sploh pišeš? Zdaj, veljaš za v bistvu enega najboljših slovenskih pisateljic in pisatlov tega časa, kar me sicer ne preseneča, ker v bistvu izhajaš iz novinarstva. Spravi, v bistvu pisanje, ne, oziroma oblikovanje besedil, ki so pač namenjena občinstvu, je v bistvu nekaj, s čimer se ukvarja že vse življenje, ali bolj ali manj vse življenje, si to na vse zadnje tudi študiral. Spravi, v bistvu res je tudi obrtno zagotovo eden izmed najboljših piscev v Sloveniji in si tudi neko svoje mojstrstvo, ki je pač vsem zdaj na ogled tudi seveda pridobil z intervjuje in tako naprej. Kako v bistvu kreativno pišeš? Ker mislim, da med drugim je to recimo tudi nekaj, kar uspešni pisatelji tudi radi predavajo, kreativno pisanje. Kako ti ohranjaš v bistvu to svojo ustvarjalnost? Jaz mislim, da je to zelo podobno kako igralec oblikuje svojo vlogo. Ne. Jaz se, ko pišem o teh svojih likih, poskušam nekako uživeti v njih. Ne. Poskušam razmišljati tako kot oni. Ne. Mislim, vem, da pač ljudje se obnašamo različno, mislim, različno tudi izven svojih okvirov, včasih nastopimo, ampak generalno gledano pa vem, kje so meje nekaj teh mojih likov. Ne. In jih pač upoštevam in čeprav to mora biti hudičevo naporno se v toliko ljudi, ki se jih sami izmisliš v bistvu živeti. Ne. Mislim, se včasih zdi, da se pozabiš kje v kakšnem, pa te mora kdo ven zbezati. Ali Naporno je, to pisanje je naporno zaradi dveh stvari, dveh izključujočih si na nek način. Ena je to, ko može biti strašno samozavesten, ko veš, da je cel svet piše in cel pol sveta piše po sam kriminalke in ti na nek način je to tvoja konkurenca in si vendarle to upaš narediti. Ne. Po drugi strani može biti pa strašno samokritičen. Ne.
z ničemer, kar daš od sebe, ne moreš biti zadovoljen. Ne. Par dni nazaj sem bil strašno depresiven, ker sem imel občutek, da sem eno poglavje napisal zelo slabo, ker zdaj pišem to šesto kriminalko in da je vsa knjiga za nič in da je ideja za nič in vse je za nič. In potem sem pa naslednji dan prebral to za sabo in sem gotov, da sploh ni za nič, ne, da je v redu. Ne. Kolik ta človek dobro piše? Ja, na nek tak način, ja. tako da, ampak se že kar navado s temi nihanji, ne, kako živeti. Ne. Ne, ampak, recimo, vem, da ne vem, ne vem, kako je z vami, ne, ampak ne, v bistvu najtežje je biti sam pred praznim listom papirja ali pa pač ta dok ena, dok, ne, ko pač odpreš urejevalnik besedil in ne, kako zdaj začeti, pa kaj napisati, pa kako, mislim, a imaš ti te probleme, oziroma, a pišeš na računalniku, a pišeš recimo kot stari starši na pisalni stroj, ali pišeš na roko, mislim, kako? Glej, meni so se vedno zdeli, odkar sem začel pisati sam, ne, so se mi strašni frajeri zdeli ti, ki so debele knjige pisali, ne. Ne vem zakaj, ne. Zdaj govoriš o pretekliku, se ti ne zdijo. No, mislim, jaz do takrat nisem napisal prav debelih knjig, okay. 250 strani. In zato sem si za jezero zastavil cilj 600 tisoč znakov, ne. To je bilo v mojem očeh ogromno, ne. In sem to naredil, ne, tako da, ne vem, na nek način zelo trpim prvih 10 poglavij itak, ne, pa 20, ko sem pa pri 30-tem pa kar steče, se mi zdi nekako. No. Če uspem do tja nekako razviti. Pri 30-tem je že konec? Ne, 40-tem, jaz sem na 40-tem. Okay. 15 tisoč znakov poglavje plus maso meno. Ampak si zelo obremenjen v bistvu s tem, mogoče ne vem, je to nek refleks, pač omejenost je še iz časa, ko si bil pretežno novinar, ne, ko si bil seveda utesnjen v te količino znakov oziroma strani se zdaj bi si, ne vem, kaj bi pri Gogi rekli, ampak pač napišeš opus 1200 strani, mislim si lahko v principu to privošiš, saj si Golob, mislim Tadej Golob, ne kakšen drug. No. Mislim, veš kako se mi zdi, jaz sem bral marsikatero tudi slabo kriminalko prebral, ne, in pri teh slabih sem gotovo, da se kar vrstijo te dogodki, ki na nek način ti kot bralca sugerira razplet, ne. Če pa to na 600 tisočih znakih oziroma nekih 400 strani, koliko je knjiga, moraš pa različne slepe rokave razviti, moraš se na nekaj način razgovoriti o usodah ljudi in če to narediš uspešno, potem lahko rata fajn zgodba. Zelo na nek način dober posnetek življenja vseh nas. Ne. Ja. Apropo, ker je pač to literarni večer, kaj pa rad bereš, koga rad bereš? Bral sem, da recimo od slovenskih pisatlov ti je zelo všeč Mazzini, mednarodno veliko krat pa še vedno posežeš po Mojstru in Margareti, kaj pa sicer še bereš, ko imaš čas sploh brati še koga drugega, razen sebe? Jaz imam zelo različno obdobje, imam, ne. Mislim, zdaj je bilo zelo dolgo od Bobe, ker sem sam televizijo gledal in sem... Moje so žalje? Ja, sej. Ja. In sem dobil slabo vest. Razne športa, ja. Slabo vest, ameriške serije, pa vse to. To sem pol... Prav sem se rekel, jebem ti človek, pišeš knjige, živiš od tega, daj še kaj prebere. Ne. Zdaj smo eno obdobje, ki berem klasike, ne, ki se vrnil na klasike in preberam... tudi pred kratkim sem prebral recimo Dostojevskega Zločin in kazen ponovno in odkril, da je to kriminalka, kar nisem vedel takrat, ko sem jo prvič prebral. Potem sem prebral ne, tri knjige od Agate Christie spet, ne. Tudi kriminalke. Ja. Zdaj berem pa, Tatovi kolesna. Pa veš, kaj sem prišel do tega, da me v bistvu sploh ne zanima zgodba, ampak uživam v besedah, ne. Čisto, sploh, v bistvu, doskrat niti ne vem, kaj berem, ampak uživam v stavkih, v besedah. Ja, no, ampak sej, dobro, sej, tako tudi pišeš, no, mislim, kar se mi zdi pri tebi zelo zanimivo in tukaj pač, ne vem, lahko, ker sem, kot rečeno, čustveno navezan na te, glede na to, da se dolgo že poznava v tem, mislim, kaj se smejite, to je, pač, ne, imaš res v bistvu ta in to je, jaz zelo cenim ta smisel za detalj in predvsem, recimo, tvoji opisi
ok, zdaj mogoče ni najbolj ob večeri to brat, recimo pač obdukcije in pa recimo neke strokovne zadeve si zelo natančen in se vidi, da si pač rešil to raziskovati. Je to pač tudi neke vrste, pač tudi nek priročni izvoljeni. Vidi se, da v bistvu se ne važiš z nečim, ampak si dejansko šel to raziskati in pač res tudi zelo, zelo korektno in natančno napišeš. To Glej, jaz se ne slepim, da je to posnetek realnega življenja kriminalistov, recimo, ali pa njihove metode dela. In to. Vem, da je to neke vrste moja kopija tega, ne, moja predstavitev, ampak sem zelo na nek način vesel pohvale z njihovih ust. Ne. Mm-hmm. Zdaj, v kratkem bom imel srečanje z društvom kriminalistov Slovenije, ker sem dobil eno zelo prijazno vabilo in da so navdušeni na tem, kar pišem, kar me je ganilo seveda. Pa to, da recimo z Jožetom Balažicom, doktorem Jožetom Balažicom, ki je šef patologije, znan obraz, mislim, znano ime, da me upošteva, da ne odloži telefonske slušalke vsakič, ko ga pokličem. Tako da to si vzame kot kompliment. Mislim, to vabilo društva kriminalistov, zdaj, mogoče bi od tebe tudi pričakovali seveda kakšen nasvet, kako pristopiti k kakšnim reševanju, kakšnih primerov. Čeprav v Sloveniji vendarle, ne, v bistvu takih primerov so razmerno malo. Vemo, da je dom najnevarnejši kraj v Sloveniji, vsaj kar se pač tiče nekih krvnih deliktov, ampak pustimo to. Omenil si tatove koles, pa prej kum. Še en zelo zanimiv projekt imaš pred sabo, ki je tudi povezan z Gogo in sicer kolesarski vodnik po Sloveniji. Zdaj, zagotovo veš, da je Novo mesto tudi kolesarsko mesto. Tam imaš eno zelo lepo razstavo na koncu trga o zgodovini novomeškega kolesarstva, ki je zelo povezano s papežem, mislim, s Andijem papežem, sprav, z veliko začetnice in tako naprej. Nekaj nam pove o tem, no? ker se mi zdi pač tudi v času, ko smo največja svetovna velesila v kolesarstvu, je to seveda že zanimivo sploh, ker je pač to tudi na nek način posledica tvoje kome z malo začetnico. Ja, jaz sem to idejo, da bi naredil kolesarski vodnik dobil pred svojo nesrečo. Ne? Mislim, jaz sem, moj primarni šport je alpinizem, se pravi plezanje, ampak zato, da sem pač se kondicijsko natreniral, sem tudi ogromno pač pretekal, ne, pa kasneje pa tudi kolesarov. Ne. In pač kolesarov tudi tam okrog Ljubljane, ti Hribčki pa Vršič pa tudi Krvavec kasneje in to. Posledno bo idejo, da bi naredil vodnik o teh slovenskih tisoč metrcih, ne. Mm-hmm. Se pravi o klancih, ki imajo tisoč metrov nadmorske višine razlike. Posledno jih preštev, prevozil in ugotovil, da jih je šest ali pa sedem največ v Sloveniji. Ja, in ni nobenega na Dolenjskem. Ne? Ja, recimo. Ne. In potem sem pač si kupil ta Garmin števc in gotovo, da lahko jaz naredim krožno turo, ki ima tudi tisoč metrov vse skupne v tej turi. In tako je pač ta vodnik se rodil, ideja za ta vodnik, potem se ponesrečil in po nesreči nihče ni vedel, da bom jaz še kdaj v življenju sedel na kolone. In ti poskusi so bili, mislim, je kar eno pol leta trajalo, predvsem iz gorskega kolesa, pa prišel na specialko, pa to srečo imam, da moja žena vzljubila tudi kolesarstvo, ker sem rabil nekoga, da mi je govoril levo, lahko greš desno, lahko greš, ker nisem mogel glave obrniti. Tako da, zdaj smo pa tam, ko sem se lotil pol tega po Sloveniji, ne, nisem vedel, a to ima sploh kak smisel. Ne. Potem sem ugotovil, da to v bistvu najboljša stvar, ki sem v življenju naredil. Ne. Oziroma, še boljša kot kriminalke? A pa druga najboljša. Okay. Recimo, ne. Tako da zdaj sva odpeljala, bolj ali manj z Mojca sem odpeljal vseh teh 65 krogov po Sloveniji, od Šebreljskega Gričevja na Slovenske Istre, uh-huh, do Goričkega in za mestva tudi. Ne. Tako da to bo fantastična stvar, ne, se veselim, da bo prišla. Ja, mislim, vsekakor pač prihaja zadeva v pravem času, kdaj bo prišla, v kakšni obliki? Zdaj, jaz sem računal, da bi že zdaj za to maraton Franja kolesarski, da bi prišla ven, ampak je prehitro.
Tako da bo neke vrste, neka brošurca je šla za to Franjo, v katere bojo predstavljene prve tri ture. To je junija, ne? Ja, 12. junij mislim, da je Franja, se pravi, tura številka ena, krog, to je po slovenski Istri, pa tist krog, ki vsebuje tudi delček Franje, začne z Gorenje vasi, pa če železnike, pa potem tam okrog, Cerkno in to, Kladje, pa zadnja tura v Vodniku, to je Gurtičko, ne? Ne, odlično. Jaz mislim, da potem... Jeseni pa ta prav vodnik. No. In potem bo pač kar že čas, no, da dobiš tudi, ne vem, naziv častnega meščana novega mesta. Mislim, glede na to, da si mu zdaj tako rekoč postavil spomenik in glede na to, da pač boš postavil spomenik tudi slovenskemu kolesarstvu, mislim, županu je treba povedati, no, da pač se glede tega lahko malce zmiga. Skratka, se že tega veselimo. Zdaj, preden dam seveda možnost tudi da gostje tega literarnega večera, zdaj vidim, da še ne spijo, okay, da jim damo možnost kaj vprašati. Mogoče še nekaj o drugih pisateljskih aktivnosti, ki jih imaš, se pravi, pač šesta kriminalka prihaja, kolesarski vodnik se pripravlja. Vem, da si pripravljal tudi risoroman Bobri, zdaj besedilo mislim, da si že napisal. Ja, to je za založbo Škratljc. Uroš Grilc me je poklical in kaj tudi se poznava s plezanje, no. Ful dober plezalc in mi je predlagal, da bi pač naredil besedilo po Janezu Jalnu, ne. Jaz sem se tega lotil tako, da to je bila prva stvar po nesreči, ker sem se lotil, ker je bilo vse en lažje, kot pisati o svojo osnovno, originalno besedilo. Zdaj nastaja pač ilustracije. Potem imam še Sandija Novaka, našega udeleženca olimpijskih iger. Paraolimpijskih, ja. Slepega maratonca. Ja, slepi maratonca, pa tudi v bistvu strip oziroma risar roman, ki bo išel pri mladinski knjigi, pa kolesarski vodnik, pa to kriminal kot nekaj. Kaj pa kakšna biografija še? Tudi ena, ampak v tem berej. Kasneje, ko bo šla. A še prezgode, mislim, da bi začel razmišljati o kakšni autobiografiji. Mislim, da bilo bi lepo toliko biografij si že napisal, drugih lahko bi kaj tudi o sebi. Ne, vse non-stop pišem o sebi. Ja, vem, ampak skozi druge, to ni isto. No. Ampak, okej, nekaj časa še imaš. Preden dam besedo tudi gledalkam in gledalcem, oziroma poslušalkam in poslušalcem, možeš še to, mislim, v Sloveniji rekel si, ne, pač napisati 5 kriminalnih romanov je neverjeten uspeh. Zdaj, mogoče največji uspeh za pisateljico ali pa pisatelja Slovenije, da lahko živi od pisanja. Ne, mislim, še zlasti, če se ukvarja v bistvu z literaturo. Zdaj, tebi je to uspelo. Zdaj, kaj pa imaš v bistvu, mislim, kaj je nekaj, kar bi rad še dosegel, poleg tega, recimo, da bi mogoče lahko presegel tudi, kar ti delno že uspeva, tudi slovenske okvire, se pravi, da bi pač te kriminalne romane v bistvu še bolj spoznali tudi drugje? Jaz sem imel zelo taka naivna pričakovanja o tem, da kar se tiče prodora v tujino. Ne, da je treba, sem dovolj sem to, da napišem fajn knjigo in potem bo prelec leto našlo pot ven. Ne. Zdaj, 20 let kasneje imam bolj trezen pogled na svet. Ne, da na zadnje, ker sem bil recimo v Italiji, ne, kjer je išla moja knjiga Jezero, prevedena v italijanščino in se mi da zelo dobro prodaja. Ampak tam sem videl hitro na teh predstavitvah, ker smo imeli 4 sicer v Benetkah, Trstu, Trevizu pa v Dženovi. To so bili ljudje, ki so tja prišli, ki so bili naklonjeni Sloveniji, ne, od večine telavno, ki niso naklonjeni. Ne. In potem sem tudi videl, zakaj ne. Ne. In, ampak tudi ti, ki so prišli, so na nek način govorili o kar nekak tema je bila druga svetovna vojna. Ne. Vojbe in to in dejmo pozabiti, to pustimo to, kar se je zgodilo. Ne. Kolikor, jaz sem to presenečen gledal, čakajte malo, vi mislite, da smo mi krivi, ali kaj mislim? Ne. In na ta način, in v bistvu je vse, to ugotoviš kasneje, da je toliko stvari odvisni, mislim, vpliva na prodajo tvoje knjige v tujini, od imidža države do, tako da sem najbolj vesel
za prodaje mojih kriminalk naredita, Bosna naredila, oziroma sta naredila po moje največ Pogačar pa Roglič. No. Mm. Ker vsakeč, ko na Eurošportu umira od ganotja nad Slovenijo, takrat vem, da je se imič naše države popravila in da bojo zato mogoče bo tuji založnik. Je ne, čeprav, gledaj, poti je več. Ne, eno je, da se pač kakšna kriminalka res še bolj izrazito dogaja na kolesu, ne, čeprav ta razbir se je imel eno nesrečo na kolesu že, oziroma so ga, ne. Druga je pa, da napišeš nekaj v drugi svetovni vojni. Ne, mislim. Ja, to je pa drug način, da, kako priti do sredstev tej države. Ne, da pač pritisneš na tipke neke javne agencije za knjigo in drugih ministrstv za kulturo in to in ampak jaz tam nikogar ne poznam in dokler oni ne čutijo neke potrebe, da bi mene spoznali, tudi na moji strani ni nekaj silne želje. No. In skratka, ta razbirca se še mislim, ne bo... Jaz sem pred kratkim sem prebral nekje, oziroma že kar nekaj časa nazaj, kako v Franciji te stvari grejo. Ne. V Franciji dobiš status, če zaslužiš kot svojo osnovno kulturno dejavnost, recimo, če si pisatelj, prodajo knjig tok in tok denarja, minimum možeš doseči, da ti država da nekaj zraven. Ne. Pri nas je obratno. Pri nas je cenzus minimalc, ne. Če si slučajno nad tem, nimaš, ti vzamejo status. Tako so ga meni, recimo. In dobro, kar je v redu, ne, super. Ne. Zdaj smo že v bistvu na ravni malo te, kako se lepo slovensko reče, jamrarije. Mene vedno pač pomirja dejstvo, da Slovenci smo v bistvu v jamranju svetovni vice prvaki. Svetovni prvaki so absolutno Nemci, tako da nismo v slabi družbi. Zdaj me pa zanima, če ima kdo od vas mogoče kakšno vprašanje. Slovenk sicer koliko tile mikrofoni lovijo, ampak... Skratka, zdaj jaz vam z veseljem svoj mikrofon tudi podarim za vprašanje. Vem pa, da spraševanje pisateljc in pisateljev pa tudi koga drugega ni slovenski nacionalni šport. Tako da vam čisto nič ne zamerim, če kdo nima vprašanje. Ja, evo, gospod z brado se je opogumil, samo en moment. Dobro večer. Jaz imam eno neknjižno vprašanje. Kako je Tadejevo zdravje? Zdaj takole oddalec gleda v redu. Me zanima, če je res tako zelo v redu. Zdaj bi lahko bi pojamral, sem ne smem. No. Mečken težje obračam glavo, to je pa tudi vse. No. V bistvu drugih težav pa ni. No. Kolesarim, plezam in celo parkrat sem šel laufat, tako da gre, kaj ne rečem. Mislim, to, da se zavedaš, da imaš težave pri vrtenju glave, pomeni, da veš, da glavo imaš. Ne? Nekateri so zelo gibljivi v različne smeri, pa pač gor ni nič. Tako da, še kakšno vprašanje? Zdravje, lahko tudi kaj drugega. Glede na to, da je slovensko zdravstvo zelo pomembno in odmevna tema, mene zanima, kakšna je tvoja izkušnja, ker jih imaš veliko s slovenskimi zdravniki in zdravstvenim sistemom. Glej, moja izkušnja je taka, da jaz sem bil približno skoraj 3 mesece v bolnici in pol še na Soči 4 mesece, pa v Dolenjskih Toplicah 14 dni in nisem dobil na dom niti enega računa, ne. Niti me ni skrbelo, da bi ga dobil, tako da, kar se mene tiče, to javno zdravstvo še na nek način obstaja in se moramo potruditi, da bo še obstajalo. Ne. Je pa problem zdaj, ko recimo hočem priti do svojega osebnega zdravnika, zato ker me to in ono štihne in je to zaško narediti. Ne. Tako da, glej, jaz sem podpiram Goloba in njegove, da pri poskusu ukinitve dodatnega zavarovanja. No. Zdaj, ki si se tako zavzel za so pri menjaka, si z njim v kakšnem sorodu? Ne. Aha, okay. Dobro, še mogoče kakšno vprašanje. By the way, ideja bi seveda bila napisati kriminalko, ne, na temo zdravstva. Mislim, tam je v bistvu...
možnosti za, za take zadeve, ker veliko, čeprav ja, sej v bistvu sem ne, že v jezeru je na nek način ne, bilo zdravstvo umešano, tako ali drugače. Ne. Ja. Dobro, še kakšno vprašanje? Če ne, mislim, zdaj dve vprašanji, to je že nad slovenskim poprečjem, tako da mislim, da danes smo ne, ne. A ja, je, še, samo en moment, prosim. Rekel si, da gledaš televizijo, kaj raj gledaš, Odmeve ali Umore na podeželju? Zdaj, odkar so Janševiki prevzeli RTV Slovenija, ne gledam več RTV Slovenija, tako da, pa tudi sicer imam raj Umore na podeželju. V petek so bili na drugem programu RTV Slovenija. A ja? Mislim, jaz gledam še tiste stare z Barnabijem, originalnim, ne. Tist, ki je njegov bratranc prevzel glavno vlogo, pa tist me ni več zanimalo. No. Ok. Hvala za vprašanje o RTV. Hvala za iskren odgovor. Moram reči, da nisi edini. Tudi ne med bivšimi in zdajšnjimi RTV-ovci, ki RTV-a več ne gledam, ampak pustimo to. Še kakšno vprašanje? Ne, če ne, no, zdaj bi mogoče pač končali še v optimističnem, manj jamraškem tonu. Zdaj, glede na to, da si rekel, da rad podpisuješ knjige, to si pripravljen narediti tudi tukaj. Mislim, zdravje te služi, da lahko podpišeš knjigo. Mislim, imel sem pisala, moja je bila že prej za Andrek, zdaj pa še slabša, no, tako da se uprečujem za podpise in to bo nekako. No. Dobro, pa če bodo vedeli, da je od Tadeja Goloba bo šlo. Zdaj, mogoče, ker je bil govor o RTV, zdaj, malo vas morda ved, mislim, da je dejansko Tadej začel kariero na RTV Slovenija oziroma v športnem programu TV Slovenija, kjer je navduševal gledalke in gledalce predvsem športnimi poročili. Kakšni so pa kaj tvoji spomini na to? Glej, tako generalno gledam, jaz sem zelo hvaležen za teh 6 let, ko sem bil tam. Ne. Takrat sem se naučil in to ful zagovarjam, da se človek mora lotiti tudi stvari, za katere absolutno ni talentiran. Ne. In to, jaz človeka, ki bi bil manj talentiran za delo na RTV, do zdaj nisem poznal. No. Zdaj so neki novi obrazi, ki jih ter ne gledam, ampak ko gledaš te ljudi, boš dobil sliko mene, recimo, takrat. Tako da, ampak jaz sem po dolgih letih vendarle spoznal, da to ne bo šlo, ko sem vsakič, ker sem šel pogledat tista poročila, o katerih sem nastopil in sem vsak večer šel zamorjen spat. 6 let sem bil zamorjen, tako da prv sem ugotovil, da to nikamor ne pele in nehal. No. Ampak izkušnja je bila super. To te je usmerilo očitno na pravo pot. Jaz bi rekel, da pač kritike mogoče niso bile tako uničujoče kot tvoja samo kritika. Mislim, bilo je tudi nekaj, kar predvsej zabavnih doživeti, glede na to, da sva sodelovala. Tudi se spomnim, mislim, da sva imela en izbruh smeha, tazga v bistvu popolnoma neustavljivega v enem olimpijskem studiu leta 1992 iz Barcelone, poletne olimpijske igre, tako poznih večernih urah in je bilo, mislim, na srečo gledalke in gledalci tega niso videli, ker sva pač se smejala med nekim prispevkom, ki je trajal kar dolgo. No, mislim, to je ena izmed mojih najlepših izkušenj. Zdaj potem, ne, ker si bil pač ampak ostal si pa v novinarstvu in se prelevil pač v odličnega pisca. Mislim, kako je pa to šlo skupaj? Mislim, da si imel problem sam recimo svojim vizualnim nastopanjem? Ali, mislim... Ne, jaz, ko sem začel delati kot za revije pisati, kot novinar, sem šele zadihal na nek način. Jaz sem svojemu pisateljevanju se lahko zahvalim novinarstvu za to, ne, ker moje prve knjige so bile v bistvu biografije, ki so nastale na podlagi intervjujev, ki sem jih naredil. Ne. Peter Vilfan je bil recimo prvi, ja. Pa potem Zoran Predin, pa tudi Milena Zupančič na nek način. Mislim, oboje je bilo. Ne. In televizija, ker sem videl, da absolutno nobenega talenta ne premorem in potem recimo novinari intervjuje v Playboyu, ker sem pa ugotovil, da
da nekaj tega talenta na svoje veliko presenečenje pa imam, ne, pisateljskega. Tako da se pravim, oboje je vplivalo na to, to moje, na tole. No. Ja, zdaj, kar je pa zanimivo, ker je to vendar literarni večer in ne, zdaj, dobil si enega krestnika, se pravi, si bil v svoji pisateljski karieri že nagrajen, ampak zanimivo ne za kriminalke, tam si bil v bistvu nominiran, dobil si krestnika za Svinjske nogice, kar je v bistvu na zelo zanimiva knjiga z eno v bistvu zelo zanimivo, še vedno aktualno tematiko, tatuji, ne, in pač te svinj, mislim, se v bistvu res splača brati, kako pa to v bistvu, kako to razlagaš? V bistvu, da je ena izmed tvojih prvih knjig, ne, si pa v bistvu zelo šolsko šel tudi za mladinsko oziroma otroško literaturo, pa potem v bistvu z enim poskusom ene, recimo temu, resne literature, za kar si bil takoj v bistvu nagrajen? Kako to v bistvu komentiraš? Mislim, jaz mislim, da je to najlepše, kar se mi je zgodilo, ne, da dobiš za prvo knjigo neko nagrado, ne, na nek način ti pomaga pri samozavesti, spodbuda je velikanska. In jaz po tistem sem sicer mislil, da bom za vsako naslednjo knjigo dobil isto. Ne. In sem bil dolga leta britko razočaran, dokler mi pač na nek način se ni začelo fučkati za to. Ne. Mislim, takrat, ko sem začel pisati po kriminalke, sem pa absolutno opustil upanje, da bi lahko še kadarkoli dobil. Ampak če govoriš o upanju, potem na nek način, ne, te pa malo po slovensko še vedno žre, ali kako? Ja, mislim, me seveda me žre, ne, ampak, glej. Mislim, v bistvu misliš, da si zaslužiš več? Ja. ne, glej, mislim. Mislim, To je zdaj, kako naj rečem, o svojih knjigah v kontekstu teh nagrad govoriti je jasno, da človek misli, da bi moral dobiti, ne, jaz, ne pa kdo drug, ampak slovenska mentaliteta, ta literarna, je pač taka, ne, da človek ne sme biti pretirano uspešen, se mi zdi, no, da mora trpeti, da so nekatere teme, ki so absolutno vredne nagrade, nekatere, ki absolutno niso in kriminalke seveda niso. Zakaj da govoriš, da to ne velja samo v literaturi, to velja vsem? Ja, verjetno, ja, sej, ampak pač, kaj lih literarni večer. Ja, okej. <okay. laughs> tako da, mogoče mora začeti o drugi svetovni vojni pisati, pa o trpljenju, ne vem, česa. Ali pa o kmečkem življenju v 18. stoletju na slovenskem. Izjemno zanimivo. To bi šlo verjetno. Ne. Ja, ne, ampak glej, sej, na nek način bi človek rekel, vse je še pred tabo, ne? Ja. Samo če želiš. Ne? Ampak v bistvu, no, s tem pa res končujem in vem, da pač stara slovenska navada je, da pač potem je pa to lepi besedi, minglanje pa še toliko bolj pomembno. Mislim, te seveda vabim, da še nekaj časa ostaneš z nami tudi za mogoče pač neposredne pogovore, pa seveda tudi kakšen podpis. Skratka, pač veliko imaš še pred sabo, česar si pa res deležni in to se mi zdi tudi pomembno in recimo tudi vprašanje gospoda z brado je bilo, ne, pač zdravje. Ljudje so te v bistvu zljubili. Ti si, če se jim že nisi prikupil kot športni poročevalec, pa si bil vsak dan v njihovih domovih, ne, si pa v bistvu postal njihov prijatelj in neke vrste zelo družinski član pa s svojimi knjigami. Ne? In se pravi, v bistvu največjo nagrado že dobivaš s tem, da pač ljudje v bistvu tvoje knjige kupujejo, kar je v Sloveniji v bistvu kar precejšen dosežek. Ne? Ja, jaz sem se naučil, jaz sem šel zanč, redko grem v center Ljubljane, ne, vedno rečem, da živim na Viču, to je prva vas zraven Ljubljane, ampak sem šel v mesto nekaj uprav, kaj sem imel in potem sem šel na po Miklošičevi in kadar se znajdem na Miklošičevi, stopim do, mislim, da tam Burek Džinica, Tivoli ali kaj. Nobel Burek. Ja, Nobel Burek, ja. Da. In sem vzel en Burek in tam je en prodajalec tega Bureka, ki je ful simpatičen, mislim. Človek ima občutek, da je podaril še jebenti ljubezen, ne sam tistega Bureka. Ne. Tako vesel je, ko ti vzameš pred en Burek in kot da sta stara kolega, pa se vidim vsakih dve leti enkrat. Ne. In takrat sem nekako pomislil na to, da jaz načeloma ne maram ljudi. No.
Mislim, na živce mi grejo, ko je v plizališču meča, ko je v... Deva se zmeniti za formulacijo. Imaš zelo rad ljudi, ampak na svoj način. Recimo, ja. Ampak ne maram, kadar jih je velik. Ne. Ja, ja, ok. Kadar en človek, ja, to si lepo rekel. Ja. Kadar en se ga razveselim, ko jih je pa milijarda, pa ne. No. Ampak takrat sem spoznal ne eno stvar. Ne. To je bilo prejšnji teden, da imam pa rad svoje bravce. Ne. Tako kot ima on svoje kupce bureka, tako imam jaz na nek način rad svoje bravce. Ne. Dobro. Moram li toliko potruditi, kad se ta človek potrudi, da mi ti burek proda in zavije in kako pišem. Ne. Ja, glej, čim je beseda v bureku, potem je to že znak, da moramo končati. Ne, ker si pač lepo, ker si lepo to povedal. Glej, najlepša hvala za ta prijazen pogovor. Hvala, da si svoje besede nam zavil v pač ta masten papir in nam jih podaril in predal na glavnem trgu v Novem mestu. Kot rečeno, te vabim, da si ogledaš še razstavo o novomeškem kolesarstvu, ki je v bistvu na nek način Novo mesto neke vrste zibovka slovenskega kolesarstva in je pač tudi, kar se tega tiče, zelo pomembno. Ostani z nami, ostani ta, kakršen si, imej svoje bravke in bravce rad na način, kot jih imaš doslej in razvaja nas še naprej tako, kot nas razvaja zdaj. Jamrej, kakor hočeš, sploh ni problema, piši čim več za to, da bomo pač čim več in še dolgo imeli to od tebe. Hvala lepa za pogovor in hvala seveda tudi vam za prijazno pozornost. Srečno.